Še zadnje dejanje Lige prvakov 2017-2018 v Ljudskem vrtu. Dan pred tekmo Sevilijo pa tudi razveseljiva novica z kadrovskega področja. Darko Milanič ostaja član vijolične družine za dodatna 3 leta. Šampionski trener je podpisal novo pogodbo do leta 2021. Se res iskreno zahvaljujem na izkazanem zaupanju direktorju Zahoviču in pa jasno ostalim vodilnim v klubu. Rad sem tu in jasno, da ta pač to zaupanje je potrebno z trdnim kvalitetnim delom tudi opraviči, tako da bomo zagrabili še bolj zavzeto, kot da sedaj. Nova pogodba za trenerja tudi kot pozitiven signal pred tekmo Sevilijo. Glavni cilj, dostojno slovo od elitnega tekmovanja pred svojimi navijači. Ja, jaz mislim, da Maribor ne zna drugače, no, in ne bi bilo korektno in pošteno. Edino normalno, da zaključimo to kampanjo, ki mislim, da ni slava. To, ko se spodobi, kljub temu, da oni igrajo, im igrajo točke, nam ne, ampak se posloviti tako, kot je treba. Marko Šuler na prvi tekmi v Španiji zaradi poškodbe ni igral, a je videl tehnično dovršenega, kakovostnega nasprotnika, ki pa je ranljiv. Se znajo igrati, hitro igrajo. Smo pa videli, da tudi njih lahko se kaznuje. In če bo Maribor tisti pravi, agresiven, tako ko znamo igrati na našem štadionu, se lahko nadejamo tudi kakih točk. Se postavimo na sprot in vzamemo, kar se da vzeti. Liga prvakov, Maribor Sevilja, Ljudski vrt, sreda 20:45.